poslušate najbolj simpatično frekvenco v vesolju. Radio Ljubezen, 528 Hz. Še vedno smo pri knjigi, ki naj bi govorila resnico, pa če govori samo pol resnice, je že veliko. Ker po svetu se že zbirajo neodvisni strokovnjaki, znanstveniki, odvetniki, da bi nam v narekovaju odkrili pravo zgodbo. Španska gripa je pred 100 leti okužila 1/3 svetovnega prebivalstva in ubila 50 milijonov ljudi. Ubila. V mestu Wuhan, ne, se nahajajo laboratoriji, kot tudi v Ameriki, kjer samo delajo študije o nevarnih patogenih, kot je koronavirus. In zagotavljajo te isti laboratoriji, da je varnost brezhibna in da nič, ampak res nič ne more uiti iz njih. Kaj res? Dr. Richard Ehrbreit in Francis Boyle sta opozarjala na te nevarne eksperimente z virusi in podobno. Konec koncev s tem kršijo internacionalni zakon. Ameriška vojska skupaj s farmacijo so na veliko sponzorirali laboratorij v Wuhanu, pa tudi univerzo v Severni Karolini, Fort Detrick, Maryland in tako dalje. Seveda tukaj ne gre več samo za virus, temveč se začnejo odkrivati sledi proizvodnje, pazite to, biološkega orožja. Opa! Svetovna zdravstvena organizacija. Veste, kdo je njihov sponzor? Kitajska, vlada Združenih držav Amerike, skupaj z Bill Gatesom in Big Pharma. Torej, svetovna zdravstvena organizacija je pod vplivom tistih, ki so to ustvarili. Tudi v drugi svetovni vojni, pač spet sem tle, so izobraženi ljudje za dober denar sodelovali v holokaustu. Ma veste kaj? Pa zakaj bi bilo v 21. stoletju karkoli drugače? Denar je vedno denar. Ima moč in ima oblast. In ko sem že pri denarju, večkrat sem že prebrala na FB-ju, da so si ljudje s temi dodatki, dobrimi dodatki, ne tistimi drobiškom, ki so ga nekateri dobili, kupili avtomobile, zgradili hiše, kupili stanovanje, vilce tam na morju, privoščili ekskluzivne počitnice. Ne pozabite, da je ta denar vzel vsem del življenja, sploh otrokom. Sploh otrokom. Ta denar meni je zelo žal, ampak je umazan. Sploh, če si ga niste zaslužili, če niste delali z etiko. Kdorkoli je bil podkupljen z njim za promocijo tega peciva ali strahu, predvsem pa strahu, bo zavedno nosil pečat, tetovirano vest na srcu, kot židje po koncu vojne. Tako dolgo je trajalo, samo zaradi vas. Ljudje, nekateri ljudje so umirali samo zaradi tega denarja. Vprašajte se, ko bo tega konec. A je bilo vredno? Res pa je, da si tega vprašanja ne smejo zastavljati ljudje, ki sodijo med sociopate, narcise ali pa psihopate. Ljudje, ki vodijo tole pandemijo, bomo rekli, ne, nas ves čas opozarjajo, kako nevaren in smrtonosen je virus. Ja. Ne obstaja nobeno drugo zdravilo, razen peciva. Govor o imunskem sistemu pa je tako malo, da so mnogi pozabili nanj. Čeprav se zdaj koliko je zdaj, 19 mesecev, pojavljajo izjave zdravnikov, da je tisti, ki je prebolel, bolj zaščiten. Daj nehi. Ampak jaz se sprašujem, je pa zakaj ste nas pa potem zapirali? Se pravi, če bi se v prvem valu okužili, preokužili, seveda nimamo v mislih ljudi, ki imajo kronične bolezni. Te bi itak morali zaščititi. Vedno. Potem danes, ampak danes potem nihče ne bi govoril, koliko je bilo pozitivnih, koliko je bilo negativnih, koliko hospitaliziranih, o moj bog. Govorili bi spet, kakšno vreme, kaj pa kriptovalute, pa pivo, gremo na pivo, pa tudi o seksu, pa o filmih, koncertih, gasilskih veselicah, vse tisto, o čemer smo govorili pred tem. Ampak ja, res, imajo prav, življenje ni več to, kar je bilo.
Imajo prav. In spet smo pri biološkem orožju. Govori se, da tisti, ki se danes skrivajo za izgovori, da v laboratoriju oni raziskujejo biomedicino in cepiva, ampak v resnici ustvarjajo nove viruse in bakterije, vključno s temle, ne? Vključno tudi z bakterijo antraks, pa ptičjo gripo. Ma, na kratko biološko orožje, kaj se bomo pretvarjali? Res pa je, priznajmo si, da nam je ta pandemija pokazala, kje so naše šibke točke. Slaba prehrana, onesnaženost, kronične bolezni. Med njimi, saj v tej knjigi, dr. Markolo opozarja, da je diabetes, prekomerna telesna teža, bolezni srca, pljučne bolezni, bolezni ledvic, demenca, hipertenzija. Ja, to so naše šibke točke. Dovolj je že, če pogledamo naše prehranjevalne navade. Če imamo vsak dan na meniju sladke pijače, hitro in ocvrto hrano, ali kot ti Američani rečejo junk food, je po poročilu New York Timesa 50% več možnosti, da podležeš ma kateremu koli virusu. Eto tako. Preview. Ljudem, predvsem nekaterim ljudem, je treba povedati, da mi lahko sami ustvarimo širjenje tega ali onega virusa. In sicer, da se začnemo zdravo prehranjevati, da se gibamo na svežem zraku, brez maske. Jo. Da preživimo vsaj pol ure na soncu, zmerna telovadba in veliko, veliko smeha. To nam manjka, smeha, sproščenosti, zadovoljstva. Verjamem, da gremo lahko naprej. Pečeni, ne pečeni, ni pomembno, res to sploh ni pomembno. Z roko v roki, da se začnemo pogovarjati. Da se začnemo pogovarjati o tej pandemiji in kdo je tisti, ki nam laže. Veste, vsaka zgodba ima vedno dve strani, vedno, ma ki dve, več kot dve. Tudi kovanec ima tri strani. Zdaj, kdo nas hoče zmanipulirati, kontrolirati, če pogledamo iza vsega tega, kaj se skriva, malo dlje, boste spoznali, da se sploh ne gre o pandemiji. Ki mimo grede, vse veste, zakaj ni razglašena. Moramo se združiti, da spoznamo, da se izobražujemo sami, ker je znanost dinamična. Nikoli ne boste nikjer prebrali, da ne vem, Einstein je rekel, relativna teorija je pa tako, pa so si rekli, ja, res, prav imaš. Ne, nikoli. Nikoli ni tega bilo in tudi nikoli ne bo, zato ker je dinamična. In da bi bila razglašena pandemija, vemo, ne, bi morali nam plačevati dodatke in tudi Evropa bi mogla, ja, vse veste. Ampak se pravi, vedeti moramo, kdo nas hoče zmanipulirati in kontrolirati. Ker tistim zgoraj, veš, vedeti morate eno stvar, da tistim zgoraj ni mar za naše zdravje. Ker če bi bilo mar, potem mnogi, vse poznate zgodbe ljudi, ki čakajo na operacijo, res operacijo po ne vem koliko mesecev ali kakšno leto in več. Da dobiš napotnico s specialista, čakaš, zredno napotnico čakaš 2 meseca. Mar za moje zdravje, dajte nehati. Vedeti je treba, komu je v resnici mar. Kdo je tisti, ki kontrolira številke? In bom citirala en del iz knjige Slovenske pisateljice. Evo, čez nekaj trenutkov. Preview. Naziv knjige je Ti sem rin naprej. Bojana Ivanovič je pisateljica oziroma je avtorica knjige in na 74. strani sem slučajno zasledila, kjer jo trenutno berem, piše takole, prosim, super je napisala. Tudi mediji imajo velik vpliv za strahovanje naroda. Vedno nas strašijo in svarijo pred morebitnimi nevarnostmi. A vidite, da v 90% njihove besede niso resnične. 90%, bravo Bojana. Mediji so ustvarjeni, da držijo narod pod kontrolo, da ne bi, bog ne daj, pričeli razmišljati s svojo glavo. To tistem na vrhu nikakor ne bi ustrezalo.
A to je že druga tema, ki morda ne paša ravno v to knjigo. Le toliko sem to omenila, da vam povem, da ne verjemite vsega, kar vam povedo na televiziji in kar preberete v časopisih. Naslovi so namerno napisani čim bolj negativno, kar je možno, ker to bolj vpliva na ljudi, kot če bi pisali in brali o čim bolj pozitivnem. In stvari so vedno preveč negativno napihnjanje. Negativno napihnjanje. Moj iskreni nasvet iz srca je, da nasploh glejte čim manj poročil in berite manj časopisov ali pa sploh ne in raje berite več pozitivnih knjig, člankov ter delajte na svojem razvoju in napredku. Bojana Ivanovič, kapo dol, točno tako, 90%, kar slišite na televiziji, je laž. In da zaključim z členom iz Ustave Republike Slovenije. Jaz mislim, da ljudje še v življenju nismo toliko brali ustave, kot jo beremo v teh zadnjih 19 mesecih. In takole, 18. člen Ustave Republike Slovenije pravi prepoved mučenja. Nihče ne sme biti podvržen mučenju, nečloveškemu ali ponižujočemu kaznovanju ali ravnanju. Na človeku je prepovedano delati medicinske ali druge znanstvene poskuse brez njegove svobodne privolitve. To je Radio Ljubezen 528 Hz. Spoštujmo Ustavo Republike Slovenije. Spoštujmo eden drugega. Prisluhnimo eden drugemu. Nismo sovražniki. Smo v vojni, žal, ampak nismo sovražniki. Stopimo skupaj, ker mi smo Slovenija in imejmo se radi.